Novi Twingo od jutri na prodaj. Trgatev trka na vrata. U Gadovi peći se povezuje jo s Hrvaškim Zagorjem. Lepo pozdravljeni. Za novomeški revoz je danes pomemben dan. Slovenski javnosti so namreč predstavili novega Twinga, ki bo od jutri tudi na prodaj. Proizvodnja tega malčka, od katerega v Renaultu veliko pričakujejo, je sicer v novomeški tovarni stekla v začetku maja, prvič pa so ga predstavili na spomladanskem avtomobilskem salonu v Ženevi. Karavana novega Twinga, ki so ga najprej preizkusili novinarji, se je na pot do novega mesta odpravila iz Ljubljane. Novi Twingo je sicer plod precejšnjega slovenskega znanja, približno 30% grajenih delov pa je izdelanih v Sloveniji. Novi Twingo, ki prihaja na trg 7 let po svojem zadnjem predhodniku, bo na voljo v 2 motornih različicah in s 3 paketi opreme. V novomeški tovarni, kot je znano, v sklopu projekta Edison poleg Twinga proizvajajo vozilo Daimlerjeve znamke Smart. Projekt je vreden 450 milijonov evrov, od tega je država predvidela 22,5 milijona evrov subvencij. We have invest a lot of things in this plant, the new body shop for example, and a lot of invest in the new assembly shop. We can say that we have a new plant here in Revoz. V Revozu so že pred začetkom serijske proizvodnje novega Twinga napovedali, da bodo do konca leta v proizvodnji zaposlili 70 delavcev za nedoločen in približno 200 delavcev za določen čas. Ta hip je vseh približno 2400. Nazivna kadenca, ki jo bomo delali v 2 polnih izmenah, je 610 vozil, tako da zaenkrat proizvajamo približno 90%, nekaj več kot 90% Twinga. Se pa seveda pripravljamo v primeru, da bi bilo povpraševanje dovolj veliko in da bi preseglo trenutne zmogljivosti tudi za zaposlitev še dodatne ekipe zaposlenih. Računajo na 3. izmeno, vsaj polovično, in upajo, da bodo z novim Twingom zvišali letošnjo proizvodnjo vseh vozil, zdajšnjih slabih 100 tisoč na skoraj 120 tisoč vozil. V Revozu imajo tako zdaj polne roke dela z zagotavljanjem ogledov novih pridobitev. Zvrstilo se je že nemalo koncesionarjev, ki bodo ta vozila tržili. V tem tednu imamo na obisku tudi slovenske novinarje, v nadaljevanju bodo prišli tudi tuji. Vrata pa bodo oktobra odprli še lokalni skupnosti, ki jo gotovo zanima tudi cena novega malčka. Ta se giblje od slabih 9 tisočakov naprej. Osnovni dejavnosti šentjernejskega podjetja Iskra Pio sta projektiranje in izdelava opreme za čisto in čistilno tehnologijo. Ukvarjajo se tudi z validiranjem prostorov in s proizvodnjo alu stavbnega pohištva. S tem tednom pa širijo svojo dejavnost še na gostinski del, saj so v neposredni bližini podjetja odprli obnovljen gostinski obrat. Restauracija pri Farovžu je ohranila staro ime, ki ga je imela še pod blagovno znamko Kaze Krka. Ta je obrat v prostorih župnijske stavbe zaprla, zato je župnik Anton Trpin iskal novega najemnika in ga našel v Iskri Pio. Ker sem zastopal, ja, me je prosil, če bi pač pomagali, oziroma zakaj ne bi mi prevzeli. Res, da imamo sami 80 zaposlenih, da je že to neko število malo zagarantirano. Tudi na tem kraju je stalno bila, mislim, je bila menza oziroma nek obrat prehrane. Zlasti se mi zdi pomembno, da je ta restauracija oživela, ker se mi zdi pomembno, da je v tej stavbi to, kar naj bi služilo. V restauracijo zahajajo delavci iz bližnjih podjetij in širše. I prej sem bil, a sad bom sigurno skozi tukaj. Kakšna je hrana? Super. Poleti je bila menza zaprta, v tem času pa so jo posodobili. Od kmetijske zadruge smo odkupili opremo, ki je bila obstoječo opremo z inventarjem, potem smo zamenjali del opreme, nabavili smo novo fritezo, nov štedilnik, danes tudi še kondomah, potem del drobnega inventarja, ventilacija bo obnovljena. Zagotovili so tudi 3 nova delovna mesta. Sicer pa podjetje ne skrbi le za prehrano svojih delavcev, ampak podpira tudi šport in kulturo. V njihovih prostorih namreč vadijo tudi pevci okteta. Belokranjski vinogradniki so znova dobili potrditev, da so njihova vina odlična. Na nedavnih ocenjevanjih vin v Gornji Radgoni in Ljubljani so prejeli kar zajeten kup odličij. Poglejmo katerih.
Prusovi skrmačine so na 56. mednarodnem ocenjevanju v Ljubljani prejeli več zlatih medalj. Njihova Sauvignon suhi jagodni izbor letnik 2001 in rumeni muškat suhi jagodni izbor letnik 2006 pa sta postala svetovna šampiona. Po izboru žirije novinarjev so za slednjega prejeli še laskavo priznanje šampion šampionov. Na ta radgonski sejem smo dali pač 6 vzorcev in prijeli smo kar nekaj zlatih medalj in tudi šampiona. Pač najvišje ocenjeno sladko vino je prijel rumeni muškat suhi jagodni izbor. Tudi vinski kleti Metliške kmetijske zadruge so zadovoljni. Na ocenjevanju v Ljubljani je njihovo vino Koletnik suhi jagodni izbor letnik 2011 prejelo kar 3 medalje. Veliko zlato, edino na ocenjevanju. Bilo je tudi najvišje ocenjeno vino in je prijelo slovenskega šampiona ter tudi prvaka sorte. Z radgonskega sejma pa so se vrnili s 5 zlatimi in 7 srebrnimi medaljami. Kako pa kaže letošnjemu letniku? Zdaj na terenu spremljamo situacijo, tako v naših vinogradih, kakor tudi pri naših kooperantih. Lahko rečem, da se od parcele do parcele razlikuje kakovost, tudi bi rekli od lastnika se močno odvisno. Zato je težko napovedati, kdaj bo trgatev. Hosnarjevi iz Ručetne vasi pri Črnomlju so že potrgali zgodnjo sorto Portugalko, ki je lepo dozorela. Kislina je v redu, sladkorja je pa tudi zaenkrat kar lepo. Nekateri vinogradniki pa so zaradi gnilobe prisiljeni trgati tudi druge sorte. Tisti, kjer je imel čez leto velike težave v vinogradu pa kakšne bolezni, bo tudi zdaj hitro trgal, ker ima tudi zdaj še velikih težav. Zdravstveno stanje vinogradu smo dobro varovali, bi rekli proti boleznim, vendar deževje pač te jagode malo napenja in bo počasi treba začeti z trgatvijo, ker te jagode lahko začnejo pokati in potem začne tukaj tudi se groze kvariti. Ne bomo mogli čakati pozno, ampak bomo mogli ukrepati pravočasno, moram reči pravočasno, zato, ker če bomo predolgo čakali, ponekod ne bo kaj trgati. V tem času ni možno storiti nič več. Vinograde je treba opazovati in se odločiti, kdaj pobrati pridelek. Letnik pa zagotovo ne bo tako dober kot lanski, pravijo uspešni belokranjski vinogradniki. Projekt obnove vlaških hramov za potrebe turizma v Gadovi peči, ki nastaja na pobudo Društva vinogradnikov, bi z večjo gotovostjo pridobil evropska sredstva, če bi se na primer povezali z vinogradniki v Hrvaškem Zagorju. Občina Brežice je pripravljena sodelovati kot partner in svetovalec, je povedala vodja pisarne za evropske projekte Patricija Čular. Evropska unija sofinancira obnavljanje oziroma ohranjanje take stavbne dediščine, kot so leseni hrami. V Gadovi peči so še odlično ohranjeni in evidentirani na arhitekturni delavnici. Zame je bilo to odkritje, pa lahko rečem, da sem kar pregledala in analizirala veliko slovenskih prostorov. Tako da nekaj, predvsem zidanih je bolj poškodovanih kot pa lesenih, tako da imajo vso osnovo, da izpeljejo to svojo začrtano pot, da to kakovostno prenovijo. In dodajo infrastrukturo potrebno za današnji čas oziroma za razvoj turizma v zidanicah. Največ je pomembno to, da čim več ljudi obiščete naše kraje in to je logično, da če bomo se povezovali, bolj se bomo širili, več bomo pridobili. Ne? Jaz upam, da imamo tudi tukaj naš Čatež, ki je zelo blizu, tu je kar dosti turistov. Projekt bi imel večjo možnost za evropska sredstva s čezmejnim povezovanjem. Da bi se celo neko okolje, neko podobno vinogradniško območje iz Hrvaške povezalo z tem prostorom in da bi akcija skupaj stekla. Na občini Brežice v tem vidijo velik turistični potencial in so pripravljeni na partnerstvo v projektu. S pomočjo izkušenj, ki jih imamo, smo pripravljeni prevzeti to neko svetovalno vlogo pri projektu. Moramo pa najprej definirati podrobnejše aktivnosti. Projekt je okvirno vrednoten na 6,5 milijona evrov, ki naj bi jih postopoma črpali skozi celotno novo finančno perspektivo, vendar bo za pridobitev evropskega denarja potrebnega še veliko dela. 79 mladih bralcev med 7. in 15. letom je poleti sodelovalo v projektu bralne značke Novomeške knjižnice Mirana Jarca Poletni pustolovci.
Vsem, ki so bralno značko poletni pustolovci uspešno opravili, so v parku rastoče knjige ob včerajšnjem mednarodnem dnevu pismenosti podelili priznanja. Katere knjige si prebrala med poletjem? Piko nogavičko, Kekec in Benadanec, pa Mala morska deklica. Brala sem pa spet Emil, Romeo in Julija, prebrala sem pa tudi veliko Gospoda Ognjevca. Katera knjiga ti pa sicer, pa katera tematika ti pa najbolj ležijo? Katere so ti najbolj všeč? Všeč so mi zelo smešne knjige in zanimive. To je poletna bralna značka, namenjena je otrokom od 7. do 15. leta, osnovnošolcem, ki radi berejo, ki radi raziskujejo. Projekte trajajo 13 tednov, to je od začetka junija do konca avgusta. Bralno značko je upravilo 79 otrok, vsi zelo lepi izdelki, tako da super, smo zadovoljni. S svojim hudomušnim nastopom je mlade knjižne pustolovce razveselil Andrej Rozman Roza, tudi sam navdušen bralec. Knjige so, ta bi rekel, največje bogatstvo. Ne? Sicer je zdaj veliko drugih medijev, ampak se je zelo pomemben naučiti dober brat. V knjižnici so zelo zadovoljni z letošnjim odzivom, zato razmišljajo, da bi to vrstna bralna značka postala njihova stalnica. Sledi vest iz Črne kronike. Na avtocesti Ljubljana Obrežje je ponoči prišlo do prometne nesreče, v kateri se je poškodovalo 7 oseb, od tega 4 huje. Do prometne nesreče naj bi domnevno prišlo, ko se je 47-letni voznik osebnega avtomobila ustavil na avtocesti vzporedno s bencinskim servisom in po voznem pasu zapeljal vzvratno. Najverjetneje zato, da bi prišel na bencinski servis. Takrat je po avtocesti za njim v smeri Obrežja pravilno pripeljal 54-letnik. Prišlo je do silovitega trčenja. Zaradi ogleda in odstranjevanja posledic nezgode je bil promet oviran do 5:30 zjutraj. Ob uradnem začetku volilne kampanje pred lokalnimi volitvami je svojo kandidaturo za župana občine Dolenjske Toplice najavil neodvisni kandidat Primož Primec. 29-letnik Sel je program razdelil na 3 dele. Prvih 100 dni, glavni projekti za obdobje od 2014 do 2018 in prednostni projekti. Med prvimi nalogami bo vzpostavitev štipendijske scheme za mlade. Če bom izvoljen za župana, bom poskrbel za mlade s tem, da bom 100 evrov od svoje plače namenil za štipendijo enega posameznika in še 100 evrov iz reprezentance za županove reprezentance. Potem bomo vzpostavili tristranski način sofinanciranja obnove kulturnih spomenikov, predvsem stanovanjskih hiš, ki so v registru nepremične kulturne dediščine, pa nažalost zaradi visokih stroškov obnove si ljudje ne morejo pač teh hiš obnoviti. Med drugim si bo prizadeval za vzpostavitev podjetniškega centra in centra za ogrevanje z biotermalno energijo, pa tudi plačevanje položnic na občini brez provizije. Z listo 12 kandidatov, imenovano lista za prihodnost občine Dolenjske Toplice, pa bo kandidiral tudi za občinski svet. Kandidat Slovenske demokratske stranke za župana v občini Ivančna Gorica je zdajšnji župan Dušan Strnad, ki napoveduje zmago v prvem krogu. Za vnovično kandidaturo se je odločil na podlagi podpore občank in občanov, njegovo kandidaturo jih je s podpisi podprlo več kot 1000 in po njegovi oceni dobrih rezultatov v tem mandatu. Rezultat vsega tega dela je, da je občina v minulih 4 letih dosegla 4. mesto na tekmovanju oziroma v ocenjevanju za zlati kamen. Med 211 občinami je to kar lep uspeh, seveda pa je naš cilj, da postanemo najboljši. Če bo ponovno izvoljen, bo glavno vodilo ostal enakomeren razvoj občine. Med načrti pa so tudi nadaljni razvoj blagovne znamke Prijetno domače, spodbujanje lokalne samooskrbe s hrano in da občina poleg starejšim postane tudi mladim prijazna. Kandidat Slovenske demokratske stranke v mestni občini Novo mesto pa je Bojan Kekec, sicer mestni svetnik v tem mandatu. Kekec pod sloganom Za novo mesto priložnosti v svojem programu med drugim poudarja povečanje učinkovitosti delovanja celotne javne uprave v občini, trajnostni razvoj, predvsem pa konkretne projekte, ki bodo v Novem mestu dvignili neko raven kakovosti življenja vsem generacijam, tako starejšim, aktivnim generacijam pa mlajšim. Ob tem pa seveda moramo tudi poudariti, da je sestavljena iz dveh vsebinskih delov mestna občina, tako mesta in podeželja, ki bomo enakomerno razvijali in obema deloma dajali poseben poudarek.
Med ključnimi projekti med drugim izpostavlja hidravlične izboljšave vodovodnega sistema, drugo fazo Ceroda, oživitev mestnega jedra in prenova avtobusne postaje. Kekec je sicer tudi nosilec liste kandidatov SDS za mestni svet, na kateri so na prvih petih mestih še Marjanca Trščina Rantič, Gregor Klemenčič, Eva File Rudman in Peter Kostrevc. Torkove novice so končane. Hvala, da ste bili z nami in lep večer.